Da pozovem ministra za visoko šolstvo, znanost i tehnologijo Gregora Golobiča, ki je imel danes na vladi dve pomembni resoluciji o nacionalnem programu visokega šolstva 2012-2020 in resoluciji o raziskovalni in inovacijski strategiji Slovenije za isto obdobje. Hvala lepa. Jaz sem obe resoluciji sabo, predsednik vlade ni dovolj, da bi jih tu prebral, zato bom nekaj krajši. Danes ste že veliko tega slišali, vlada je imela izčrpen program. Jaz bi začel s citatom, danes je bil fantastičen dan. Sprejeli smo dva izjemno pomembna dokumenta, upal bi si trditi dva dokumenta, ki imata najbolj ambiciozen zastavek med mnogimi dokumenti, ki jih je vlada sprejela v tem mandatu. Oba dokumenta sta nastajala dolgo časa, več kot leto dni, ko sem pravzaprav napovedal na sestanku z vsemi dekani, rektori, direktori inštitutov v Sloveniji pripravo teh strateških dokumentov, govorimo torej o nacionalnem programu razvoja visokega šolstva in o novi raziskovalni inovacijski strategiji Slovenije. Oba dokumenta zajemata desetletno obdobje, segate tja do leta 2020 in sta plod izjemno temeljitega dela. V tem času, torej od začetka lanskega leta in naprej, je se izvrstilo veliko število posvetov, ekspertnih soočen, posvetovanj, izmenjav mnenj javnih tribun in vsega tistega, kar priliči oblikovanju, osnovanju tako pomembnih in dosežnih resolucij. Izhodišča za oba dokumenta sta bili oblikovani v okviru posvetovalnih teles vlade, ki vključujeta vse deležnike iz teh sfer, torej raziskovalne, znanstvene, visokošolske. Svet za visokošolstvo je junija meseca lani pripravil izhodišča za pripravo nacionalnega programa razvoja visokega šolstva in Svet za znanost in tehnologijo je pripravil istočasno izhodišča za pripravo nove raziskovalne inovacijske strategije. Dokumenta sta obsežna, kot sem rekel, naslavljata dolgo obdobje in imata ambiciozne cilje. Ti cilji postavljajo v ospredje tisto, o čemer pogosto govorimo kot o temelju prihodnega razvoja Slovenije in tako rekoč tistemu ključnemu resursu, ki ga imamo, če želimo v prihodnosti biti uspešna nacija. To so ljudje, njihove zmožnosti, kapacitete, ustvarjalno naslavljati probleme, pridobivati znanje, ga razširjati in povečevati. Mi v teh dokumentih združujemo vrsto naših drugih prizadevanj iz tega obdobja. Nekatera so se že uresničila z oblikovanjem Agencije za kakovost v visokem šolstvu, z novim sistemom financiranja visokega šolstva, z projektom EVŠ, z načrtom izgradnje nacionalne raziskovalne infrastrukture. Želimo ukrepiti avtonomijo ustanov, ki delujejo na tem področju. Želimo povečati odgovornost ustanov, ki delujejo na tem področju. Povečati učinkovitost porabe sredstev, za katere, in to želim posebej poudariti, ta dokumenta predvidevata poudarjeno povečevanje v prihodnjih desetih letih. Mi smo ta trend že uspeli v zadnjih dveh letih postaviti v pravilno smer, ga vzpostaviti kot trend, ne samo kot enkratno dejanje. In ta dva dokumenta predvidevata, da bomo v Sloveniji v raziskave in razvoj do leta 2020 vlagali 1,2% bruto domačega proizvoda javnih sredstev. Trenutno smo že skoraj na 0,9%. Pričeli smo z manj kot 0,6 na začetku mandata. Skupno 3,6% tudi z zasebnimi sredstvi tudi takrat, medtem ko naj bi z 1,2% bruto domačega proizvoda za visoko šolstvo, ki jih namenjamo danes in dolga leta nazaj, povečali ta obseg v prihodnjih, torej desetih letih, na 2%. To je povečanje, ki je nujno potrebno, če želimo v ospredje postaviti kakovost, če želimo povečati mobilnost v tej sferi, internacionalno vpetost in privlačnost slovenskega visokošolskega in raziskovalnega prostora, če želimo zagotoviti študentam in študentkam in raziskovalcem v Sloveniji okolje, v katerem bodo lahko dosegali odlične rezultate, brez katerih ne bo mogoče ostati konkurenčen na nobenem znanstvenem področju, ne v akademski sferi, ne v gospodarstvu v prihodnem letu. Mi
Torej ob povečevanju finančnih izdatkov, ne bom tukaj citiral ugotovitve naprimer OECD-ja in drugih ustanov o tem, kako podfinancirano je slovensko visoko šolstvo že dolga desetletja in kako pravzaprav celota ali odsotnost tovrstnih ukrepov sistematičnih, ki so tu zbrani v obsežnih dokumentih, bolj obsežnih, kot smo načrtovali, bom povedal, zakaj so dokumenti na koncu bili bolj obsežni, torej to podfinanciranje je izrazito, za značilnost preteklih let in se kaže tudi v enem ključnih razvojnih problemov, ki ga Slovenija skozi to krizo občuti. Imamo sorazmerno nizko stopnjo inovativnosti v mnogih gospodarskih družbah in v družbi nasploh, imamo malo lastnih končnih produktov, s katerimi bi dosegali višjo dodano vrednost in bili konkurenčnejši. In vse to je nekaj, kar ni mogoče nasloviti preko noči z ad hoc ukrepi, ampak je potrebno sistematično spremeniti zelo veliko elementov, ki tvorijo to celoto. To je podobna razprava kot o tem, kako povečati število študentov, ki se upisujejo na deficitarne smeri študija, tehniko, naravoslovje. To ni nekaj, kar se da narediti administrativno, potrebno je ustvariti okolje, v katerem bo to spodbujeno, nagrajeno in podprto z različnimi instrumenti, ki jih v teh dveh dokumentih oblikujemo. Obsežnost teh dokumentov izhaja iz naše ugotovitve. Veliko analiz je bilo opravljenih v času priprave na ti dve listini. Med drugim tudi analiza uresničevanja predhodnic teh resolucij, torej starega nacionalnega programa razvoja visokega šolstva in prejšnjega tkojovanega nacionalnega programa raziskovalno-razvojne dejavnosti. Mi smo povečali obdobje z 5 na 10 let, ker gre za tako velike spremembe, da jih ni mogoče dimenzionirati v razdobju samo 5 let, tudi želimo skozi teh 10 let postopoma uvajati te spremembe in želeli smo odpraviti eno ključno pomankljivost dosedanjih tovrstnih listin, zaradi katere, pravzaprav zaradi odprave te pomankljivosti smo tudi lahko, sem lahko zadovoljen, kot sem na začetku izrazil, ob tem, ko gre sta ta dva dokumenta v državni zbor, predvidoma na aprilski seji, želimo, da bi jih dobil obravnavo in sprejel, to bo v tem podlaga za številne zakonske novele in nove zakone. Torej, ključna pomankljivost dosedanjih to zadevnih listin je bila njihovo neuresničevanje, implementacijski deficit. Ti dokumenti zato vsebujejo taksativno našteto, ukrepe, nosilce, roke. To je nenavadno za resolucijo, vendar ko govorimo o tako strateško ključnih, razvojnih, infrastrukturnih, če lahko rečem, temeljih prihodnosti Slovenije, je to nujno potrebno. Mi ne moramo si dovoliti več, da bomo čez 5 ali 10 let ugotovili, da nismo naredili tistega, o čemer se strinjamo, da je treba narediti. Zdi se samo umevno, vendar doslej se je dogajalo skozi desetletje natanko to. In tudi zato je Slovenija tako trdo pristala, kot je pristala ob tej krizi. Skratka, izjemno veliko je elementov, ki so tu vključeni. Dokumenta sta natančna, sta plod temeljite razprave z vsemi deležniki. Mi smo se posvetovali z univerzami, samostojnimi visokošolskimi zavodi, tudi zasebnimi, sindikati, študenti, z delodajalci, z gospodarsko zbornico, Slovensko akademijo, Inženjersko akademijo. Ni bilo subjekta v Republiki Sloveniji, ki ima v zvezi s tem izoblikovano neko mnenje ali pričakovanje, ki ne bi bil vključen v široke javne razprave, ki so se celotno jesen in tja v zimo odvijale. Pričakujemo, da razprava s tem še ni končana in da bo v času razprave, ki predstoji v državnem zboru, se še oglasil kdo. Mi želimo prisluhniti vsem argumentom, večino, nek splošen konsens o ključnih opredelitvah smo dosegli, so posamezne nestrinjanje še z razlogi, ki se pa med seboj izključujejo. Ni mogoče imeti popolnega konsenza med vsemi deležniki, vendar ocenjujemo, da je dokument dosegel tisto stopno zrelosti in sprejemljivosti za vse deležnike, da ga je mogoče sprejeti in nadaljevanje računati na njegovo dosledno izvajanje. Brez tega ne bo nič, ampak brez tega bo ta nič predstavljal tudi odsotnost prihodnosti, kakor smo si v Sloveniji želimo. Jaz bi naredil krivico dokumentu, če bi posamezne dele izuzemal, vsem vam priporočam, da če le utegnete ga, mu posvetite del pozornosti, tudi predstavite javnosti, kar se le da, ministrstvo bo pri tem bilo aktivno tudi v prihodnje, računamo, da bo javna razprava v državnem zboru
doživela pozornost, ki je nujna za te liste. Ne sodim, da so to dva dokumenta, ki sodita med pomembnejše, ki jo bo obravnaval tudi državni zbor v tem mandatu. Ne zaradi samo obdobja, ki ga naslavlja, ampak tudi zaradi vsebine, ki je pravzaprav ključna, o čemer se strinjamo vedno, ampak zdaj bo ob tem strinjanju potrebno se strinjati tudi z smerjo, kako do teh ciljev priti. Hvala lepa.